Tako je, ne. S to tekmico sem se že v preteklosti pomirila, sem vedela, kaj pričakovati. Ampak, ko potegnem eno črto, ne glede na poraz v tem zadnjem boju, je to na vse zadnje še vedno moj najboljši rezultat na evropskem prvenstvu. S tem petim mestom moram reči, da sem zadovoljna, glede na to, da so okoliščine letos zelo, zelo težke in drugačne, kot smo jih navajeni. In je bila tudi priprava na to tekmo nekako ena težjih v moji karieri nasploh. Vsekakor mi je zmanjkalo malo energije proti koncu. En odličen vstop sem imela v med, ker sem tekmico po zraku nosila, pa na koncu nekako ni hotla pasti na hrbet, kar sem jaz nekako ciljala. Tam je čisto malo zmanjkalo do te točke, na katero sem upala, da jim bo prinesla tudi končno tretje mesto. Po tistem pa sem nekako izgubila to energijo, ki bi jo še potrebovala, da bi lahko konkurirala. In me je na to nasprotnica spravila na rob, kjer sem dobila še zadnjo osebno kazen. Vse tekmice, v bistvu, smo z vsemi nosom se že srečala pred tem tekmovanjem. Nemka ima zelo izrazit stil borbe, je ekstremna levičarka. In moram reči, da tudi zelo močna, to mi malo manj ustreza. Sicer sem ta kos borbe začetni oddelala v redu, imela sem svojo taktiko, ampak so se potem v parterju nekako zvalile, da nisem imela rešitveno. Ja, Tina je kot vse ostale tudi le ena izmed tekmovalk na tem nivoju. V bistvu bi lahko in tudi sem nekako že pred borbo, glede na našo razporeditev nosilk, pričakovala, da se bomo srečale nekje pred polfinalom, če bo šlo vse po planih. Obe smo na to zgubile v četrtfinalih in smo se zato dobile za repasažo. Na borbo se nisem posebno pripravljala, Tino poznam. Vedela sem, kako bom šla v to borbo, imela sem svoj cilj, ki je bil naprej od te borbe in na koncu se je to išlo tako, kot sem pričakovala. Sem zadovoljna, ampak vedno si želim še več. Konec koncev sem še vseeno upala, da bom končno posegla po medalji tudi na evropskem nivoju oziroma nivoju evropskega prvenstva. Ampak se mi zdi, da je to res en vrhunski rezultat. Priprave, kot sem že omenila, so bile zelo težke, zelo naporne. V tem letu smo imeli zelo malo priložnosti se pripravljati kjerkoli drugje kot v svojem klubu in žal cele ponovno pač primankuje tudi dobrih in tako vrhunskih nasprotnic, kot se moramo z njim pomirjati na tekmah. Drugače pa je bilo tudi čutiti nekako, da so vsi tekmovalci polni ene motivacije, tekem ni in to je bila za vse ena priložnost. In v bistvu tudi zadnja letos, ker so vse nadaljne tekme do novega leta v bistvu odpovedane. Sigurno se pa pozna po temu, da zgubiš malo v bistvu občutek, kje si, kaj ti še manjka, kaj je treba delati. Ne? Mislim, to lahko najbolj vidiš na tekmah, ko analiziraš svoje borbe in vidiš, recimo, kaj si delal dobro, kaj si delal narobe in potem kasneje to popraviš, da nič od tega nismo imeli. Naša zadnja odskočna deska Fajzame recimo je bila februarja na tekmi svetovnega pokala in je bilo kar malo zmede zdaj tudi v sebi, kje sem, ali mi bo šlo, ali mi ne bo šlo. Zdaj po tej tekmi prvo si bomo sigurno vzeli vsaj nekaj dni, malo odmora, zato da pridemo malo k sebi, konec koncev, če ne bo tekmovanj do januarja, si to lahko privoščimo. Za naprej pa januarja, kolikor vem, je planiran Masters. Masters prinese veliko točk in poleg tega tudi malo boljše finančne nagrade, katere tudi verjetno vsi potrebujemo in si jih želimo, zato da lahko šhajamo normalno v teh časih. Ja, Andrej je zdaj že dobro leto pri nas kot glavni trener. Mislim, da smo se vsi nekako zelo dobro ujeli z rahlimi jezikovnimi težavami, drugih problemov nimamo. Tudi njegov način je malo drugačen od vseh predhodnih in tudi to mislim, da nekako vsem ustreza. Sploh sama sem nekako bolj umirjena borka, rada analiziram, si pripravim neko strategijo in Andrej je zelo podoben, zato lahko odlično sodelujemo. Prav tako v ekipi vlada neka pozitivna klima in mislim, da je to vse dobro. No? Ravno lansko leto sem mogla evropske igre, v katerem je bilo tudi evropsko prvenstvo, spustiti zaradi poškodbe rame.
oziroma AC sklepa. Kasneje se mi je podobna stvar pripetila še na drugi strani. V bistvu nekako srečo nesreči, da se je vse to dogajalo v času, ko ni bilo ali veliko tekmovanj in priprav, da sem si lahko tudi sama vzela čas in šla čez to, sanirala vse tako, kot je treba. Zdaj na tekmi tudi par udarcev, bomo videli, kaj bo iz tega, ampak to nas spremlja ves čas judoiste, tako da mislim, da bomo vse preživeli. Edino, kar je bilo, je bila moja osebna želja in motivacija, da dobim to medaljo. Drugače pa mislim, da je še vseeno kot najboljša slovenska uvrstitev sploh to res en lep rezultat. Vsem nam je šlo malo slabše letos, sigurno zato, kot sem že omenila, ker so vsi zelo motivirani, vsi si želijo, vsi so trenirali in se hoteli izkazati danes. Tudi priprave, kot sem rekla, so bile zelo naporne, mogoče za ene bolj, za ene manj. Drugače pa jutri je še en dan, imamo še dva tekmovalca, bomo nabijali. Prva borba še kar nekod bila, pač sem kar suvereno zmagala, čeprav se že čez cel dan nisem počutila tako suvereno oziroma tako močno. Potem pa me je v drugo borbo malo presenetila Kršakova. Tam sem naredila napako in zato sem padla. Proti Andreji sem tudi naredila napako in zato me je potem v končni prejem prijela. Je pa to zdaj neko upozorilo za naprej, da je še zmerom treba delati. In ne smem se zdaj ustaviti tu in moram gledati sam naprej. Plan mi sestavlja trener Marjan Pabjan, tako da v načrtih težko govorim. Kar smo trenirali, smo doma oziroma šli smo na par priprav, ampak to ni enako kot prej. Ko so lahko tujci prišli k nam, pa še mi smo lahko šli v tujino. Zdaj je to vsekakor bolj omejeno. Ja, občutki so bili predvsem zelo dobri, zaradi tega, ker sem se zelo dobro počutila. Že na segrevanju sem videla, da sem močna, da je lahko to moj dan, da lahko pokažem svoje borbe. In s prvim dvema borbama sem zelo zadovoljna. Ja, tretjo in četrto borbo sem sama storila dve napake, ki sta me stale točke. Nasprotnice sta dobile točke in v četrtfinalu nisem mogla nadoknaditi. Reposaža pa to pomenil konc borbe. Ja, vsekakor mislim, da smo se mogli vsi tekmovalci zelo prilagoditi temu novemu načinu življenja. Upam, da se bo to kmalo izboljšala situacija. Žal smo se iz tedna v teden drugač prilagajali situaciji. Imeli smo v klubu par okuženih, imeli so tam, tako da bi se rada zahvalila judo klubu Šiška pa judo klubu Bežigrad, ki sta mi pomagala, da sem lahko k njim tudi prišla na trening. Drugač pa ja, probala sem se pripraviti po svojih najboljših močeh, vendar pač v Sloveniji in znotraj, kako je šlo. Zgubiš nek tisti tekmovalni ritem, tudi način hujšanja je težje hujšati, vedno po nekem dolgem obdobju, ampak mislim, da mi je to tekmo kar v redu uspel, zaradi tega, ker sem že bila prej v Dubrovniku in v Budimpešti in sem nekako se nazaj vrnila v ta sistem, ampak žal mi je malo zmanjka. Ja, načeloma se ne ukvarjam z temi točkami in s to lestvico, vendar upam, da sem na tem tekmovanju dobila nekaj točk, seveda sem jih, ampak da je dovolj, da pridem, tistih šest mest mi manjka, da bi prišla na Masters, ki pa velik točk za olimpijske prinese. Z Grkom sem imela dve borbi, vsak čez zmago eden, enkrat jaz, enkrat on. Tako da, zdaj je on naredil prednost. Občutki so pa, če posplošim, razočaranje. Plan imamo iti na vsako tekmo najbrž, nekatero bomo imeli možnost. Kar se pa kvalifikacij tiče, pa bomo počakali, da se zaključijo. Pa bomo potem videli, na čem smo.